Pozdravljeni v AVE kuhinji, kuhinji za najboljše. Moje ime je Uroš. V današnjem receptu bomo za vas pripravili dve odlične stvari. In sicer prva so piščančena bodalca. So se že daj vprašali, zakaj mazati svoje prste, pa zakaj se matrati v kuhinji, rezati, iskati dober kos mesa, zelenjavo, kaj gor nabodati, če lahko mi naredimo to namesto vas. Odlična nabodala, AVE nabodala. Zraven bomo ponudili odlično grško omako. To je idealna omaka za poletne dni. Je sočna, je lahka, je odlična, poda se vsem vrstam mesa, tako k piščancu, svinini in govedini. Tako da mi bomo tole piščanče meso kar lepo v bistvu dali na žar. Malo oljčnega olja ne škoduje. Evo. Piščančja nabodala so narejena iz piščančjega fileja, se pravi, da so to prsa. To je meso, ki nima lastnih maščob, tako da v tem primeru moramo dodajati maščobo na meso, če hočemo, da meso obdrži svojo sočnost. Se pravi, da ni noben problem, če damo kakšen kanček olja več. Tukaj bomo mi zdaj pripravili tzatziki. In sicer, naredili ga bomo iz kumar, čebule, česna, kopra, soli, oljčnega olja, popra, jogurta in kisle smetane. Običajno se ga dela iz tipičnega grškega jogurta, kateri je bolj masten od naših jogurtov. Zdaj, če je bolj masten, je tudi bolj gost. Da bomo pa mi dosegali isto gostoto, bomo pa jogurtu dodali kislo smetano. Tole bomo naredili. Tole. Dodali bomo oljčno olje. Koper. Sol. Poper. Česen. Zdaj, lahko si pomagamo z multipraktikom. Da vse sestavine vržemo v multipraktik, jih zmiksamo v kašo, čisto kašo, in potem tisto kašo damo na cedilo, da se voda odcedi, ker kumare spusti ogromno vode. In potem tisto kašo damo v tole maso iz jogurta in kisle smetane in je bolj. Ampak mi bomo v tem primeru to naredili čisto tako, kot se pravilno naredi. In bomo sicer naribali noter. Torej, čebulo naseklamo. Probamo jo nasekljati čim bolj tanko. Valjda pri tem opazimo na prste. To je treba vedno podariti. Brez prstov ne bomo dobro delali. Skrhan nož je največje, bom rekel, smrt za prste. Z njim se boste dosti lažje urezali, ker recimo z ostrim nožem. V tem času lahko še piščančja nabodala obrnemo. Evo, to je to. Evo, tzatziki je pripravljen. To nam vzame par minut časa, tako da dejansko se splača z njim se ukvarjati na piknikih. Nabodala so se že spekla, dišijo fenomenalno. Mi bomo pripravili dekoracijo, dva listka solate. Tako, malo lepo zgledali. In zraven bomo servirali še tzatziki. Sicer bomo, takole se bomo malo pomatrali. In bomo naredili dve šalčke z čebule. Ja, takole. Evo. Ker smo pa na obali, raste ogromno rožmarina, smo se ga odločili malo porabiti, tudi za dekoracijo. Odlično povzdigne okus mesa, tako da včasih se splača recimo obdržati takele kose, palčke,
in na njih nabadati piščančje meso. To je pa noro. Mislim, da ni božje, kar se lahko zgodi potem v življenju. Evo. Piščančje nabodala z grško omako tzatziki. Dobrotek želim.